Kaj, no, se veš, da te hočem pofukati. Ma dej, če bi jaz slepa ali pa gluha, bi mi bilo to jasno. Če si proti cerkvi, si razsvetljen. Če si študent, ki meče granitne kocke na parlament, si upornik. Vse ti smetna kurat, samo cigani in pedri ne. A veš, kaj je to? Mislim, to, no. Lakrimo recimo pomivati posodo od Dublin. Ja, ali pa smo inženiri prnesa, ne? Vse plače ista. Enkrat smo povozili otroka. Kaj ste... pol naredili? Nič. Naprej smo se odpeljali. Kaj si tako star, kaj mi, si tak na smrtu. Mreš šele, kaj si star in beden.